Že tukaj Valentin, ura je 7:30. Danes bom pa govoril o frekvencah, o vibracijah, o resonancah in kako se te stvari naštela. Torej, mogoče bi kdo želel spremeniti svojo vibracijo, svojo frekvenco, ker mogoče zdajle ste naštelani na frekvenco naprimer -62,25 Hz in lovite take slabe energije pa slabe misli iz tistih bolj spodnjih svetovov, iz hudičevih peklenskih dimenzij in vam niso všeč take slabe misli, češ jaz sem slab, nič se mi ne da, nič ne morem narediti, vse na tem svetu je narobe in potem bi radi spremenili svojo frekvenco pa si našteli na malo višje frekvence, recimo na 72.573 MHz in da bi sprejemali malo bolj pozitivne misli kot ja, vse je v redu, problemi na tem svetu so zato, da se z njimi nekaj naučimo, kmalu bo prišel nek odrešitelj pa bo vse v najlepšem redu, nič ni treba skrbeti, ker vse Bog že ve, kaj je prav, pa take stvari. In zdaj, kako si naštelemo frekvenco, takole, tukaj imamo za spuščati frekvenco, takole si naštimaš, da si spustiš malo frekvenco, tukaj od zgoraj pa, da si jo malo dvigneš, Zdaj, če to ne pomaga, pa lahko prosite tudi kakšnega guruja, da vam malo navije ušesa, pa vam bo potem frekvenco spremenil na tisto frekvenco, ki jo vi rabite, Če pa hočete tudi zvibrirati v kakšne druge dimenzije, ker se vam zdi mogoče ta dimenzija malo preveč nizka frekvenca, pa bi radi šli v kakšno, 5. dimenzijo, to se pa lahko takole, to se pa tule naštima, takole, da se malo nos podaljšate, se veste tisto pravico v Stržku, kako se človeku zraste nos, če se malo lažje, tako. Zdaj pa tisti, ki pa ste že toliko zdrave pameti ratali, da veste, da niste radijski sprejemnik, pa da vse misli, ki prihajajo v našo glavo, tako negativne misli kot pozitivne misli, da so to samo sabotaža našega umsko-zavestnega sistema in da tudi pozitivne misli niso odrešitev in tisti, ki se zavedate, da niste neka svetilka, ki rabite samo povečati svojo vibracijo pa svetlobo pa tako naprej, da boste magično šli v neko drugo dimenzijo, ker ne bo nobenih problemov, ker vam ne bo treba nič početi, ampak boste samo lepo uživali, pa se napajali z energijo. Za tisto, ki veste, da to pač ni rešitev, ki ste že toliko napredni v zavedanju, za tiste bi pa predlagal, da se začnete raziskovati svoje miselne vzorce, pa da pogledate v zgodovini, kdaj ste kakšni miselni vzorec, kakšno prepričanje, kakšno verovanje, ideal sprejeli v sebe, od katere osebe, s kakšnim namenom, kakšne koristi ste imeli od tega in da si potem te misli zmaterializirate z pisanjem, da si potem jih odstranite za uporabo samoodpuščanja. In kako se to naredi, kako se osvoboditi misli, da si notranje stabilen, da nisi več samo nek radijski sprejemnik, nek pasivni biološki robot, energetski, čustveni odvisnik, zasvojenec, drugaraš z energijami. To se naredi tako, da pač se sprejme odgovornost za svoje življenje, za svoje delovanje v umu in da se zaveže, da ne boš več v domišljiji, v fantaziji, v pričakovanju nekega čudežnega odrešitelja ali v čakanju na nek dogodek v
prihodnosti in da nehaš projicirati svojo preteklost v sedanjost, da pustiš vse svoje zamere, ampak da se zavedaš svojega dihanja, da se integriraš z svojim fizičnim telesom in da praktično začneš živeti tukaj na tem svetu, v tem trenutku, v sedanjosti, z upoštevanjem vseh drugih živih bitij kot enakovrednih. Da delaš tisto, kar je najboljše za vse in da upoštevaš vse živali, ljudi in rastline kot enakovredne in da postaneš nek funkcionalni del družbe tega planetarnega sistema, da začnemo vsi drug drugega spoštovati, si na pravičen, fair način razdeljevati naravne vire, tako da bomo vsi živeli tukaj v harmoniji in izobilju. Za pomoč, da se boste lažje naučili, kako se dela ta postopek preobrazbe miselnih vzorcev, vas vabim, da se vpišete na brezplačni uvodni tečaj DIP Lite oziroma Destiny I Process Lite. Povezave do tega tečaja boste našli v opisu tega mojega videoposnetka. V naslednjih videoposnetkih bom pa še majčkeno tako za uvod razložil, kako se te stvari dela, za tiste, ki ne razumete dovolj angleški jezik, da boste lahko tudi spoznali, da boste lahko že začeli majčkeno delati na temu. In pa povabim bi vas tudi na Facebook naše skupine, ker se preko Facebooka dobivamo, pa pogovarjamo pa tudi preko Skypa vsak teden in ste vabljeni, da me kontaktirate, da vas dodam v našo skupino in se bomo lahko tudi naprej pogovorili in boste dobili še bolj dodatne informacije o tem, kako se to dela. To je zaenkrat vse, lepo se majte, čao!